Zdravo, smo Matic in Alen. Smo odbojkar ACH Volley Ljubljana. In prihajava iz Slovenske Bistrice. Alen, kje si pa ti največkrat preživljal prosti čas po mladosti? Najraje smo šli na smučišče Tri kralji in pa na pohod okoli Črnega jezera. Kje si pa ti najraje preživljal prosti čas? Mi smo pa z družino dosti zahajali na bistriški vingar in pa z prijatelji smo čas preživljali na igriščih v Slovenski Bistrici, ki jih je velike izbira. Matic, a sedaj, da so v bistriškem gradu prav posebne freske? Ja, 300 let stare. A veš ti, da je v sklopu grajskega parka tudi star Gavrov drevored? Ja, sem. Se res pa če pride pogledati. Pridite, vas bomo veseli.